Vsak je svoje sreče kovač. Dobrodošli v kovnici sreče in zdravja, klepet ob kavi. Prav lepo zdrav zopet v klepetu ob kavi, drage gledalke, spoštovani gledalci, z enim prav posebnim izzivom. Veselim se današnjega pogovora, razlog je pa tukaj za mano. Tale slika, no, trenutno je to prikaz slike, mogoče se spomnite, iz kakšnih učbenikov, zelo slavna slika je. Kaj nam predstavlja? Marsikaj, tako velika in toliko oseb, zakaj je tako znana? O tem se bomo pogovarjali danes. Z našim današnjim gostom, pogovora z njim se zelo veselim, gospod Anton Komat, dobar dan, dobrodošli dobar dan. V studiju. Komaj čakam pogovora. Zakaj je ta slika tako pomembna, greva najprej tako, zakaj je tako pomembna v vašem življenju? Kje ste se spotaknili ob njo? Nekje v, po mojem, lahko je bilo tudi v 8-letki ali v srednji šoli, niti se ne spomnim, v kateri knjigi sem ogledal reprodukcijo to slike, naj me je fascinirala. No in ko sem pred nekaj leti obiskal Louvre in sem videl original, ne, torej to 10x7 metrov, veliko platno, čudovito mojstrsko izdelano sliko Teodora Žerikoja. Je bilo samo potrditev tega, da ima neko veliko sporočilo. No? In ko sem primeril zgodbo, ne, ki je vodila do nastanek te čudovite mojstrovine, je bilo enostavno to prenesti v naslov nove knjige, ne? Ki sem jo imenoval Brodolomci na splavu meduze. Greva z zgodbo. Katera zgodba je pripeljala do te slike? Ja, torej, pisalo se je leto 1816, ravno kar so premagali Bonaparteja v evropskem prostoru, no in veliki sovražnici Francije in Anglija sta postali zaveznici. No in v znak tega sodelovanja so Angleži podarili Francozom Luko Saint-Louis v današnjem Senegalu. No in ta odiseja se je začela iz izplovbo teh štirih ladij. Ena med njih je imela ime Meduza, to je bila fregata, vojna ladja, oborožena s topovi in tako naprej. Ampak tragedija se je začela v bistvu v trenutku, ko so poveljstvo nad temi štirimi ladjami prevzeli štiri kapitani, ki niso imeli pojma o navigaciji. Bili so imenovani samo po političnih zaslugah, torej danes je tega veliko v svetu, da imamo nesposobne ljudi na odgovornih položajih. Jasno se je plovba začela že s tako polomijo, da so se ladje porazgubile in ta kapitan Meduze je izbral pot ob afriški obali v upanju, da bo ogledal to Luko Saint-Louis in potem jasno prišel do svojega cilja. Tam so lepe čeri in ko je ladja nasedla na čeri, bi bilo edino normalno, da odvržejo topove, da jo razbremenijo, da bi ladja lahko plula naprej. No, kapitan je rekel, ni govora, to je naša moč, to je naše orožje, torej topove so bili bolj pomembni kot rešitev ljudi. Prišlo je do oseke, no in jasno ta teža ladja je zdrobila ladijsko dno, voda je udrla v ladjo, na hitro so stesali splav, torej ta elita, ki je bilo ladje okrog 300 potnikov, je šla na štiri rešilne čovne, rajo so dali teh 150 revežov, bi rekel, ljudstva, pa na ta stesani splav, no in ko so vstopili na ta splav, se je tako vse skup udrlo, voda njim je bila do pasu, ne. Prvotna zamisel je bila, da bodo ta splav odvlekli z vrmi proti obali, torej rešilni čovni, no ko so pa ta gospoda videla, da je more zelo postaja valovito, da so veliki valovi, da je vihar, so presekali vrvi in prepustili te brodolomce v sodi. No, potem se je začela pa agonija, ne? Torej že tretji dan stat v vodi do pasu, valovi so jim odnesli vse zaloge praktično hrane in vode, je prišlo do nasilja, celo do kanibalizma in iz prvotno 150 potnikov na tem splavu jih je preživelo nekaj čez 30, no in še znotraj te male skupine je prišlo potem do zaključnega poboja, torej 15-terica se je odločila, da jih bo 17 ubila in zmetala v morje. No in 13. dan se je na obzorju prikazala ta ladja rešitve
jasno pobrala te brodolomce. To je bil škandal. Jasno, zato je francoska vlada velike podkupnine ponudila za tišino teh preživelih. No, dva sta kljub se mu spregovorila in to je bilo dovolj, da je motiviralo že Ricoya po pogovoru s tema dvema preživelima, da je naslikal to veličastno stvaritev. In vas je presunil tale preneseni pomen, ki je veljal tisoče let prej in velja še danes. Kaj je to? Ja, kot prvo bi rekel, izbor trenutka, ne, ki ga je že rekel upodobil. Torej, tukaj vidimo, da se ni držal čist dokumentarnega podatka, da je 15 preživelih, on jih je na sliko 20. S tem je naredil bolj popolno kompozicijo, ampak tisto, kar je bistveno, po teh likih vidimo 6 oseb, ki so do konca optimistične, ki mahajo na obzorje v pomoč, 6 popolnoma obupanih, ki jih predstavlja, in tudi mrtvi so vmes, jasno, med temi, ki jih predstavlja ta starec, ki edini gleda v gledalca slike, no in potem tistih 8 brezbrižnih. To se mi zdi čudovita podoba sodobnega sveta. Ne? Vsem tih problemih, ki jih imamo, ki so precej večji, kot nam kažejo mediji pa politične elite, te bistveni eksistencialni problemi preživetja človeštva, imamo ravno nekako tako razdelitev. Ne? Nek optimizem, ne, ki je včas prazen, nek brezup in neka resignacija, torej brezbrižnost, nad se ne da spremeniti in tako naprej. Čisto enostavno, gospod Anton, povežemo dogajanje na sliki ali tisto, kar je hotel umetnik povedati, z današnjim časom. Tudi danes imamo elito, ki vodi v svet in je praktično vseeno nekaj naših, nekaj optimistov, ki še vedno mislimo, da se da kaj storiti. Ali vas je to pretreslo, da ste začeli malo bolj razmišljati? Ja, več dejavnikov je v igri. Ne? Bom enega navedel, torej, verjetno poznamo avtorja Hararija, ne? To je biolog, ki ima celo 2 knjigi prevodu pri nas, Sapiens, ne? Pa Homo Deus. No in ravno v tem Homo Deusu sem bral en stavek, da je največja nevarnost sodobnega sveta nova Noetova barka. Ne? Smo spet pri barkah, pri plovilih. Ampak kako si Harari predstavlja to Noetovo barko? Enostavno tako, ne? Če je šel denar, kamor vemo, vsi te velike, težke milijarde, dobesedno nakradenega denarja, šlo na Deviške in Kajmanske otoke in tako naprej. Harari piše v svoji knjigi, v to smer bo šla tudi svetovna elita. In pustila ljudstvo, ne? Zdaj, če gledamo to simboliko tega splava, ne? In če to viharno morje je neka čudovita prispodoba naravnih sil, ne, ki delujejo. Jasno, ljudstvo prepustilo, če imamo zdaj to dogmo neomejene rasti, ne, na planetu omejenih virov, potem vidimo, da ta umik elite pomeni, da bo vsa ta množica ljudi, ki bodo zaradi avtomatizacije, robotizacije, kompjuterizacije, ne, kronično brezposelni, torej bodo ne samo brezposelni, tudi nezaposljivi. In ob omejenih naravnih virih bo prišlo jasno do takih scen, kot je na tem splavu v podobu že Ricoya. Torej, elita bo pobegnila svojo Noetovo barko, ljudstvo prepustila usodi, ki pa ne bo prijetna. Ali je zaradi takih sklepov, spoznanj in razmišljanj nastala tale knjiga, gospod Anton? Ja, seveda, dajte, to je... v bistvu, v te knjige 100 esejev, vsak je ločen, ločena tema, ne, posebna tema, se ločeno lahko bere. V teh 100 esejev opisuje najbolj aktualne probleme sodobnega sveta s posebnim poudarkom na Sloveniji, kajti vse to, kar se dogaja globalno, se tudi na lokalni ravni reflektira in udejanja. Izziv je bil tako velik, da sem dal enostavno naslov Brodolomci na splavu Meduze. No, že naslov je pomembno sporočilo. Kaj je tisto, kaj nam najbolj grozi, kot ste rekli, Sloveniji? Kaj vas je najbolj presunilo, v čem ste največ pisali? Poudarek. Tudi pri nas se reflektira ta temeljni konflikt sodobnega sveta med ekonomijo pa ekologijo. Ne? Torej, če je ekologija temeljna veda o naših ekosistemih, torej o ekosistemih tega planeta, edinega doma, ki ga imamo, o tem negostoljubnem vesolju za človeka, potem bi človek pričakoval, da bomo razvili ekonomijo dobrega gospodarja, ne? Na tem planetu. Ne, mi imamo zdaj ekonomijo roparja, plenilca, morilca in dokaj ne bomo spremenili te paradigme,
nas čaka dobesedno usoda brodolomcev. Ali je v kakšnem eseju tudi kaži pot za rešitev? V vsakem eseju, to je moja naloga, da ko opišem problem, ga analiziram, tudi vedno poudarim in pokažem rešitev. Zdaj pa od nas odvisno bomo, kaj se bomo od tega držali, kaj bomo od tega udejanili tudi na osebnostni ravni, kajti smo prej govorili o teh optimistih. Ne? V sodobnem svetu je eno najbolj nevarnih stan človeka neko lažno upanje, da bo kdorkoli, karkoli namesto nas, prebivalstva ali pa ljudstva postoril. Če ne bomo sami, ne bo nihče. Kaj mislite, gospod Anton, tako na splošno poznate ljudi, ki živijo okoli vas, koliko o tem razmišljamo in koliko se tega zavedamo, kje smo? No, če gledam v slovenski prostor, ker imam zelo ta neko mrežo aktivistov, ki sodelujemo, pa tudi preko predavanj imam stike z ljudmi, jaz sem, zdaj moram reči, nek zmeren optimist, kajti vedno več je ljudi, ki prisegajo na kvaliteto življenja, ne? Ki izstopajo iz tega ponorelega potrošništva in stavijo na to, da je kvalitetno življenje tisto, kar je bistveno, ne? Za nek miren ali pa varno, za neko mirno življenje in varno prihodnost nas in tudi naših potomcev. A lahko gospod Anton to knjigo vzame v roke in prebere vsak, ne glede na izobrazbo in bo vedel, o čem govorite? No, moja skrb je bila poudarjena vsa leta po teh knjigah, ki sem jih napisal, kot prvo, da povzemam iz najnovejših etičnih in peer review znanstvenih virov, torej iz tistega dela znanosti, ki je pošten, ki je etičen, ne, ki je tisto, kar ne bi znanost celotna bila. Jasno in te včasih zapletene tekste, ker so govorjeni v znanstvenem jeziku, preveden na en splošno razumljiv jezik, torej s poudarkom na tem, da se ne izgubi verodostojnost in pričevalnost teh osnovnih znanstvenih raziskav, ki so bile osnova za pisanje teh esejev. In tako se mi zdi, ko na splošno gledam vaše mnenje, skoraj 90% ljudi je prepričanih, da imamo elito in kaj počne. Kdaj bo nas 90% tej eliti malo stopilo na prste? Za obrat javnega mnenja narabimo parlamentarne večine, kot ponovat pravimo 50% glasovalno ali pa 51, tisti 1%, ki tehnico obrne. Znano je, da nekako že 15-18% prebivalstva, ki drugače razmišlja, lahko preobrne družbo v drugo smer. Tukaj ni treba posebna krvava revolucija. Mislim, da je revolucija v glavah ljudi. Če sem odrekel temu noremu potrošništvu, ki je v bistvu tista platforma, kjer se vsi skupaj utapljamo, pa če bomo ločili, kaj so lažne novice od tistih pravih novic, če pa predvsem pa to, da bomo spletli nazaj to socialno mrežo medsebojnega sodelovanja na lokalni ravni, potem mislim, da smo lahko optimisti. Dejstvo je, da globalizacija kot projekt se je izkazala kot popolnoma neposrečena zamisel. Jasno, za elito je to krasno, kajti preko te piramide se pretakajo težke milijarde iz ljudstva napram tistih 2-3% na vrhu. Socialna mreža pa tisto v temelju družbe, ki smo jo mi v Sloveniji kar dobro obvladali skozi zgodovino, ne, skozi stoletja, ker živimo v tem prostoru. Je ravno ta močna socialna mreža, to povezovanje ljudi, reševala marsikateri hud zaplet v zgodovini ali pa posledice teh zapletov. Tako da, dajmo se povrniti na tisto, kar znamo, ne, kar smo znali. Pa še nekaj, gospod Anton, vedno več ljudi se z vami pogovarja, vedno več sogovornikov imate, vedno več ljudi zanima, o čem govorite in začnejo o tem razmišljati. Se pravi, da to, s čimer ste začeli pred dolgimi leti, ste delali dobro in obrodi sadove. No, neko zadoščenje je, ne, pri tem moram reči, in tudi to mi daje motiv za nadaljnje delo. Dejstvo je, da ko je ta odziv ljudi in ko vidim, ne samo, da se formalno strinjajo, ne, ali pa vsebinsko strinjajo, tudi dogajajo se neke stvari precej pomembne na lokalni ravni, jaz pravim temu nič hudega, če tega ni v glavnih medijih,
bistveno je, da se ljudje samo organizirajo, da so ugotovili, da je lokalna skupnost temelj preživetja in da moramo na lokalni ravni zagotavljati sedem osnovnih temeljev preživetja, ne? Kot je bivališča, energija, hrana, voda, obleka, obutev, zdravstveno varstvo, šolstvo in neko kulturno identiteto. Če to, bi rekel, postavimo kot prevladujoč temelj lokalne skupnosti, potem je s tem upravljeno opolnomočenje, se bo tudi nadgradna družbe popolnoma spremenila. Tako, zelo mi je všeč, da se je začelo tudi že spodaj, ja. Kar naenkrat smo začeli hoditi na tržnice, kar naenkrat se izogibamo supermarketu, kjer greš kupiti eno stvar, prideš ven s 15 stvarmi, ja. Tako so dobro dodelali svojo prodajno strategijo, da nas, kako bom rekel, nahecajo, predno se sploh zavemo, da smo naredili tako, kot so oni želeli, ne tisto, kar mi potrebujemo. Vedno bolj ekologija, vedno bolj narava, vedno bolj dajmo biti, živeti skupaj s tistim, kar nas je postavilo na svet. V bistvu je mnogo bolj preprosto živeti z naravo in srcem. Treba poenostaviti življenje. To sem hotel. Itak smo ljudje, otroci te narave, ne? Čeprav smo imeli neke ambicije, da bomo jo pokorili, da jo bomo obvladali, do konca izkoristili. Zdaj vidimo, da vsi ti naši brezupni poskusi, da bi karkoli spremenili na tem planetu, so se izjalovili. Konec konca vse to, kar mi pravimo katastrofe naravne, to so samo odgovori narave, da vzpostavi nazaj porušeno ravnovesje. Ne? In če bomo mi koncepte ekosistema, kako je narava preigrala vse rešitve skozi stotine milijonov let, prenesli v človeško družbo, vse imamo vse rešitve v naravi. Recimo, če pogledamo star gost, kako funkcionira, vse je lokalizirano, ne? Imamo lokalno skupnost, je transport energije in snovi na lokalni ravni, vse je na sončni pogon, polna reciklaža je. Torej, tisto, kar mi razmišljamo po kosih, parcialno, ne? Moramo enostavno kot neko zamisel, kot projekt prenesti človeško družbo, potem pa rabimo razcvet inženirskega duha, ustvarjalnosti, ne, domišljije in jasno ta znanja, ki jih imamo v naravi, prenesti v novo organizacijo človeške družbe. Jaz tukaj poudarjam, da ne smemo nasejeti na nobene ideologije, ne, kajti ideologije so bile tisto najhujše zlo, ki so stoletja povzročile potoke in reke krvi in zaradi nekih konceptov, nekih norcev, ki prodajajo neke ideologije, so bile hude vojne in milijoni žrtev, ne. Brez potrebe, treba iz tega ponorelega sveta izstopati in najdeti nazaj svoj mir tam, kjer smo se rodili. Gospod Komat, čisto preprosto bi bilo z vami se pogovarjati ure in ure in prepričan sem, da bi naši gledalci in gledalke uživali, sicer pa nismo omejeni na tele minute, še vedno se lahko razmišlja, še se vedno lahko pridejo do stvari, s katerimi se ukvarjati, če ne drugega, brodolomci na splavu Meduze, ena lepa priložnost za prvi korak, za vse tiste, ki so zdaj začeli razmišljati. Točno to, ampak glejte, ravno preventivno, ne, da ne bi postali brodolomci. To je samo opozorilo in svarilo. Hvala lepa, gospod Anton. Drage gledalke, spoštovani gledalci, naj ne bomo brodolomci, a ne da. Še zmeraj je naša ladica takšna, kot mora biti, ki nas lahko marsikam pripelje. Če bo zdrava pamet in narava in naš način, srčni način življenja, navigator in kapitan te ladje, ne bomo brodolomci. No, pa dajmo vsi skup delati, da res ne bomo. Hvala za pozornost. Tudi ti moraš v bistvu vedeti, kdo si, kaj si, zakaj si to, kar si, zakaj ti nekaj paše in zakaj ti nekaj ne paše. Ne? Kaj nekdo drug potem tudi v tebi prebuja in lahko znaš tudi sam pri sebi že vedeti, zakaj ti to prebuja.